Zdravljeni, dragi gledalci in poslušalci, vsi veseljaki, ki ste tudi na okoli. Matevž in Urban je zasabila Sextakord, pa prišla na obisk, zato, da podeliva darila, ki smo jih pripravili pri Sextakordu vsem otrokom iz socialno ogroženih družin. Za začetek nekaj bombonov. Naš CD za dobro glasbo v mrzli zimskih dneh. Pa potem ena majka. Pa še seveda Mozart kugle. To vse glasbenike. Tako, darilo se mi zdi, da je počasi pripravljeno, ne Matevž? Lepo vas pozdravljava in upava, da boste uživali ob lepih melodijah in vižah. Vsi veseljaki pri nas.